petek, 18. septembra, smo si ob 17. v sklopu kratke filmi 3 ogledali film Mario je gledal morje z zaljubljenimi očmi, film Peter Bratuše 2.1, film In je takoj večer in film Stopnice režiserja Miroslava Mandiča, ki mu humor ni tuj. So kakšni autobiografski elementi noter, ali se samo meni tako zdi? Pa toliko je vsega, da je kar privatna, tako da mi je malo nerodno. Že tle, kako se reče, perem gate pred vami, pa zdaj da govorim o tem, ne bi. Zelo je osebno, ja. Bomo zvečer lahko osebno mogoče vprašate, če bo na voljo režiser. Ti, mene. Bomo videli, bomo pusti me. Hvala. Po končani projekciji pa smo se pogovarjali tudi z režiserjem Petro Bratuša, ki je režiral film 2.1. V glavnem seveda meni to, kdo igra, strašno pomembno in iskal se nekega človeka, ki bi imel to ekspresijo, ki ima bolj veselko. Za določenih igralce sem vedel, da hočem z njimi delati, ker sem tudi vedel, kaj lahko od njih dobim. Jaz se drugače gledam zelo na ta način, da se seveda igralci imajo tekst, ampak ga potem skupaj ali pa oni sami še enkrat napišejo, tako kot se njim zdi. In zato imam rad igralce, ki so kreativni, ki ta input hočejo dati noter. In igralce, ki razumejo to svojo vlogo, ki imajo neko empatijo do te teme.